Na nekaterih delih trase so dela že končana, trenutno pa brnijo stroj na relacijo od Ručetne vasi proti Semiču. Tako da nekje do konca aprila naj bi ta faza bila tudi dokončana, zgrajena in tudi elektrika že na voljo naši industrijski coni v tej jakosti, ki jo ta vod omogoča. To pa pomeni le najnujnejšo oskrbo z električno energijo, kar pa je, glede na razvojne ambicije tamkajšnjih podjetij, veliko premalo. Zato so minuli teden že poslali apel Elektro Ljubljana. Da zagotovijo še tista drugi del sredstev za drugo fazo od Ručetne vasi do Črnomlja, ki pa bo nekako do Semiču doprinesel oziroma prinesel do leta 2030 dovolj energije za vse potrebe. Tako novi naložbeniki, ki čakajo na elektriko, kot nekateri podjetniki, ki že poslujejo v industrijski coni in se želijo širiti, imajo velike razvojne načrte, ki pomenijo tudi več kot 100 novih delovnih mest. Ale en dodatni megavat električne energije ne bo zadostoval za vse njihove potrebe, pravi županja, ki pričakuje, da bo država čim prej našla denar za gradnjo druge faze kablovoda. Brez težav po Semiču poteka novembra lani začeta gradnja sistema daljinskega ogrevanja na lesno biomaso. Kajti zdaj smo več kot dve tretjine toplovoda že zgradili, sama kotlovnica pa je v zaključni fazi in drugi teden računamo, da bomo pričeli s poskusnim obratovanjem. Tako bodo pravočasno preverili delovanje sistema in 39 uporabnikov, ki so že podpisali pogodbo za ogrevanje, bo brez skrbi čakalo novo zimo. Za tiste, ki so se doslej ogrevali s kurilnim oljem, bo nova cena ogrevanja zagotovo nižja, pravi Hribar.